hkrati tudi bojevna policija, v sestavi Magi Cah, Deo Pontlan in jaz, Erban Pičič. Visokih je od 52 vpisanih agrarnih skupnosti, ki so jih 31. Se pravi, je občni zbor sklepče. Nadalje, moram poročati, da je sprejeto 8 novih članov danes in od 5. točke naprej, ne, bomo sprejeli nove člane, bo od 60 vpisanih prisotnih 39. Kar je premalo za spremembo statuta, ker je to 60%. Za spremembo statuta, kar je predvideno, to je tretjinska večina. Hvala. Hvala lepa za poročilo. To pomeni, da smo v tem že glavno nadaljujemo. Če nekaj stvar, preden damo poročila na razpravo, bi jaz vprašal, če bomo mogoče slučajno imeli kakšen zablet, če bi ustali vsi, ki so po izobrazbi pravniki. Je še kdo? Dva? Je še kdo? Date, prosim. Tako, zdaj bi pa vprašal takole. Tisti, ki, če bomo rabili kakšno vaše mnenje, ne želi dati, ne se usede. Brezplačno. Torej, ugotavljam, da Matjaž se usedel in mi tri, če bomo rabili, ne boste dali kakšno mnenje. Hvala lepa. Zdaj pa dajem poročila v razpravo. Gospod Požek. Hvala. Prosil bi, da se držimo dnevnega reda in razpravljamo o poročilih, ne o drugo. Točka razvoja za drugo. Opozarjamo naprej. Spoštovani predsednik, upam, da mi bo toliko omogočeno, da uvod tako ne do 2 minute popeljam iz poročila. Jaz bi prosil, da se držimo dnevnega reda. Razvoja je za razvoja. Pa uvoda, da bodo že spoštovani, spoštovani, razumeli. Torej, predlagam, da glasujemo o tem, da dobim še 3 minute vodi, prej da je na poročila, če glasujemo o tem. Točka razno bo za vse stvari. Prosim, zdaj je poročila in razprava na poročila. Po 10. točko bo možno govoriti vse. Predlog, jaz sem dal, da se da na glasovanje. Dobro, dajem predlog gospoda Možeta na glasovanje, ali lahko on zdaj govori še kaj drugega razne bo to. 3 minute. Ali ste za to? Pričel bom s poročili drugače, kot je bilo, kjer se bom dotaknilo najprej priporočilo v računovodstva. Tukaj moram povedati odločno, da smo zavedeni. Zavedeni smo pa v 2 točkah, torej samovoljno izplačilo računa 117 evrov, na drugi strani pa nismo videli priliva 101 evrov pa še nekaj centov, ker to je tista točka, ki je v bistvu nekako razdvojila naše združenje in popeljala do te odločitve, da sva z Matjažom tudi iz združenja vstopila kot, verjamite mi, kot glavna kriterija, da je to v druge tekla. No tako smo pa zdaj naprej častnega razsodišča. Vedite, tukaj moram povedati, da častno razsodišče to, kar je počelo v svojem poročilu, ni povedalo, počelo v svojem poročilu so
celo tako, ker ne vemo vsega, vse bi pa seveda videli, če bi nam danes gospodje prebrali mnenje, kako je delovala združenje predstavnikov agrarnih skupnosti oziroma funkcionarji odvetniške pisarne Sekelice iz Sežane. Dobili so, prečutili sem govoril, da bo to med poročili, da slišimo, kakšne nevake delamo, da vemo, kje smo spodrsili. Naprej je seveda elektronsko pošto moralo samo bolj podrobno povedati toliko, da nam je sekretar zatrdil oziroma ni nam dovolil biti meni kot predsedniku, kot najvišji organ, ki naj bi vsem uvedel, da ni dovolil, da vstopimo in pogledamo, kaj se vse prinaša in odnaša iz našega maila. Naj vam povem, da najviš iz našega maila tudi mail našim sosedom, zamecem, ker jih osebno tine, ne bom rekel zmerjal, ampak imenoval ne zamece, ampak Italijane. In to je bilo tisto uspete uskipelo, ker smo hoteli, da to rešimo, vendar nam ni bilo omogočeno. Poznaje so te zgodbe, če 14 dni, ko se je še nekaj posmerke delati, ampak vemo, da tatova, če ne dobiš na samem dogodku, ga je težko prepoznati. Potem smo se preslišali še danes o sklepu, ki smo ga dobili iz Agencije Republike Slovenije za kmetijski in tih trg in razvoj, pa moram povedati, da tam je bilo tako majhna napaka, samo okrog naslova naj pojasnim. Če bi mi to pravočasno prijavili naša napaka, če je že bila napaka po našem vida, bi verjetno ta denar dobili, to se je odelo okrog 20.000 evrov. Seveda je naš sekretar to zamočal, seveda nam je pokazal še po dveh mesecih, jaz sem vam večkrat upozoril, da hočemo, da vidimo ta sklep, da seveda čas je to že še mimo in tako smo zgubili denar. In takih dogodkov je bilo kar veliko. Seveda, da ne delaš kar tako ne pamet, računaš, da imaš pred sabo sodelavce, ki so prišli delati. Naj kot reče moj kolega, zibati novo na sestanje. In seveda, na nadzorni odbor s pomočjo našega pravnika smo tudi sestavili, kaj je narobe in kaj se dela tista velika krivica. O, in to predvsem pri denarju. Odboja, da pa nas smo generalnega sekretarja, ki nam je trikrat, kako tvorbi za moč pri poslovanju z gotovino. Zadnjič je pa seveda evidentirano, kaj se je zgodilo. Tukaj pa je tudi pri, če lahko rečem pri temu, odtujitvi denarja, pomagala tudi seveda računovodkinja. Torej, zakaj se gre, vrno se bom nazaj v poročilo računovodkinje, ko je Tine ugotovil sam, da je pa tudi s pomočjo nekaterih iz upravnega odbora, da je do večje število ljudi na dnes letu, kot pa so od začetka evidentirali. In seveda je kar sam, brez da bi bil kakšen sklep, ko sklep koga kar nakazal 100 evrov pa nekaj centov, tega pa danes tukaj nismo videli. To je že priznal, da ne rečem, da je na kraju. In zato so ti ljudi, ki jih zdaj, se jih torej začetko namenil, da bi glasovali v njihovi zaupnici, ali še prej ima delja ali ne. Mislim, kaj prihaja tukaj, da je vsaj častno, da so tišče in bilo pripravljeno izvrat tistega, ki je sabil kremplje in ne tistega, ki ga je pravil. Ali če se nadaljujem pri ostalem nadzornih bolj, no to, mislim, da je milo rečeno, da je tako še tam postoviral, ker na drugi strani imamo tukaj, ko je našega, oziroma gospoda Pita, konca, to je bil tudi zelo močen razbirač našega združenja, če smo samo na en element, ko smo želili povabiti v našo sredino, da nam pomaga strategijo, kako naj delamo naprej, novinarja Fortuno, verjamem, da med nami ga poznamo, to je novinar Pečnega glasa in da tukaj vse sorte se ga imenovalo samo en človeka. Seveda, to pismo nam je poslal na maile gospod Vito in naredil, torej to je bil prvi tako prelom, ko se reči mi kvorno naprej. Zakaj? Ker niso določeni hoteli ljudi, da bi prišli od zune kot strokovnjaki in nam pomagali. To seveda, so tudi zmetljažno ugotovila, da tako ne bo šlo naprej. Ti pa okrog zadnjega dela, kar je v poročiljah napisano, če bi smišljali poročilo od vedniške pisane, kot drugače,
Veste, združenje se je pogumnoma začelo glasovati, ko je bila sklicana 8. Seja upravnega odbora. Ta prva več ni bila sklicana zaradi tega, ker je bil že dolom, torej zelo upravičeno. Ko je bil drugič, je bila sklicana zaradi tega, ker je imel naš član upravnega odbora, kar viden ali podnega je bilo največ pomembno odločati, to je Matjaž Andrejašič, torej je bil doma otroka Boranega, in smo imeli isto skupinnost, da sem se upal priklicati sejo na teden. Na tem tedno, spoštovane, ste normalne matere, in mi smo očete, da vam poved, pokažemo mejle, ki jih smo tudi sprava sproduciral gospod Komac, kaj vse sem samo ne človek. Takrat me je pa Matjaž vprašal, a je res kakšna beseda od tega, ki je trenutno napisana, te lahko bremeni in bil moj jasen odgovor, potem je rekel, gremo. In tako mi smo sklicali 8. seje, ki bi bila pa zelo pomembna, moram podati. Takrat so mi že pripravljeni že zametki, več kot zametki, ampak že dogovori z zamestvo žal oziroma Italiji, da začnemo skrbeti za prodajo našega lesa po Žledolomu. Vendar do danes, kaj pač jaz sem vstopil, mi bi še način tomu naredil. No, da je bilo tudi že rok, da smo sklicali izredno sejo, na kateri smo oba vstopila, zdi pa za zaključek spoštovani to, kar ste slišali, to ne bi še ena stvar. Predvsem bi želel računovodkinjo, da razloži, če ne drugi, pa še njo pozivam, kaj, kje je 100 evrov, pa če še lahko povem, kako si je samo voljno izplačala 117 evrov na svoj račun, ker pa nas je da praksa. Vsak račun, ki se ga izplačalo, ne glede za nazaj mesec, dva meseca, je najprej potrdil predsednik združenja, šele po tem, ki što bi izplačilo. Tukaj se pa zvolilo, da samo voljno. Hvala lepa, ko ste me poslušali, pa prosim, no, če mi dovolite, da sem vprašal, hvala. Še kdo se javlja za razpravo? Vino, prosim, da. Vedno, danes, mislim, da smo tukaj predsedi in tarješko agrarno skupstvene. Nekaj, da sem poštovci. V prijatelju smo registrirani vsi kot mešan do nas. Mi ste nam dobro izhajali. Pogledam te cifre, nekaj, pogledam še cifre, tukaj, počila za mene kot peta sodnika. In če se ne bomo obnašali resno oziroma z nekega stališča kmeta, 50 evrov članarina je premalo. Vem, da je dosti društveni zvez, ki posluje z manjšim članarinom in bo hvala, če bo da se kakšno predalo, da ne reče članarina. Prvi sem poslal. Je pa vprašanje še eno, glede treh članov, ki niso plačali na manjšim članarine, a so nas prisotni, ali glasujejo, ali glasujejo ti ljudje, tudi taka kriza je, imam jaz, odkaz za nejo, 20 let smo dnevni sežem, nimal sem. Zdaj se je zgledalo. Te številki so gor, spoštovani, to veljavi. To je treba najmene razpoloviti, mislim. Hvala. Še kdo želi nas pravljati? Odjazam se. Hvala lepa, hvala. Sem skupne članica, mišljam, ki je pozdravljala na dnevno. Obožujem, da svet bomo še pa pravili, pa še staro pravilo za nazaj, pa smo se očitno do lepega pravila. Žal mi je tudi za dosežu, ki se je bila poročila od Jana, kakšna vzutečna situacija, so tudi dajem te pomodne poročila in to so tudi nekaj časnega razsodišča. Upal sem, no se tako mi je član Cask rekel, da se zagovorili, da ne bomo pravili pravila za nazaj, da bomo gledali prihodnost, potem se poročili, če je vsega pa dan, dan pa imamo še svet na njem mreži, da je pripredni tvari, bivšega predsednika, ima pač tako njegov, ko sem še vema, da mora povedati, kako se čuti, da je pravi pravično. Sredi tega pravi, da je pol podanje na poročilo nadzorstva odbora, ki je bil upoštevo od predhodnega poročilo nadzorstva odbora, ki je bil odločena na pravilnost in to podanje pa na časno razgovišče, od tega, ker ni izdravljen stopka preko kontradiktornosti in ne bo vse obeleženje za postopka, da se je jasno. Zdaj tega po mojem je, da prema tisti na kršitev pravil postopka in je samo dogodil skoro v častnega razgovišče, ki moja nasačna. Hvala. Še vedno se javi za razpravo. Če ni nobeni, da bi prosil Jelena, če lahko pojasni oziroma odgovori na zadeve, ki je podal bivši predsednik Bjor Dobrežek. Vidite, zdaj tako.
gospod predsednik pač je nekako našel zadeve in prijavil in kot